Danes tukaj Slovenska demokratska stranka nastopa s paketom rešitev 10 plus 100, pri čemer številka 10 pomeni 10 najpomembnejših rešitev za prvih 100 dni vlade in številka 100 pomeni 100 najpomembnejših ukrepov za to, da Slovenija v 4 letih naslednjega mandata zavaruje standard ljudi, omogoči ponovno gospodarsko rast gospodarstvu in ustvari dovolj novih delovnih mest, da bo to trajna podlaga naše blaginje tudi v prihodnje. Podrobnejše programe ima Slovenska demokratska stranka izdelane tudi za vsa področja. Imamo tudi izdelane popolne ocene stanja po posamičnih resorjih ob koncu tega skrajšanega mandata in imamo pripravljenih več kot 50 različnih zakonov za uveljavitev teh ukrepov, ki jih lahko takoj pošljemo v proceduro. Nekaj več o tem programu 10 plus 100 pa moje kolegice in kolegi. Hvala lepa.